Tako. Zdaj smo tale meljevec pa peščenjak vzeli iz hladilnika, iz zmrzovalnika na minus 18, pa lahko vidimo, kaj se začne dogajati s kamnino po šestem ciklu za zamrzovanje. Tole lahko vidite že razpoke. Še en, ko sem ga prej ven vzel. Tudi razpoka. Ne, to sem se šestkrat sem zamrznil po 6 ur. To pomeni, pa potem sem šestkrat odtalil v vodi, kakor je opisano v postopku. Tudi tu je prišlo do razpoke. Tukaj je prišlo do kar velikih razpok. Podariti moram, da nisem nič udarjal po teh kamenjih. To je v bistvu, te razpoke so nastale samo zaradi sprememb temperatur in namakanja. To je v bistvu pohitrena simulacija dogajanja v naravi. Je pa ta kamen. Ta recimo ni videti razpokan še. Ta polno počel po sredini. Tudi tukaj. To je pa v bistvu neka mešanica med peščenjakom pa med tem meljevcem. Ampak tudi tam, ko je malo bolj fina struktura, se vidi, da je že počlo. Tudi počlo. In to je v bistvu 6 ciklusov zamrzovanja in material že kar poka. To je ta. Je že počel malo. Tudi tukaj se že vidijo razpoke. To pa je peščenjak. Da vidimo, kaj se je pa zgodilo s peščenjakom. Prebral sem, da peščenjak ima kar dobro zmrzlinsko odpornost. To je peščenjak iz doline potoka Vundušek. Tudi tisti prejšnji material je z istega, iz iste lokacije. Peščenjak ni nikjer popokal. To pomeni, v tem času, po teh šestih ciklusih, čeprav ta ciklus še sploh ni zaključen, šesti ciklus bo zaključen, ko bom za 6 ur potopil tele vzorce. Moram reči, da to je tako bolj amatersko določanje zmrzlinske obstojnosti. Po pravem protokolu so določene točne dimenzije, kakšni mora biti vzorci. Jaz sem pač to malo bolj tak amatersko vzel par kosov kamna. Jih zamrznil za 6 ur. In jih dal potem po 6 ur ven in jih polil z vodo. Tako, kakor bom sedaj naredil. Posodo še moram pomiti, vete.
Tako. Jaz zdaj malo večjo posodo, da bomo mi to malo prej natočili. Malo to predolgo trajalo. Zdaj bom pa tale muljevec, miljevec, glinovec, lopor, kaj pač je, ki ni peščenjak, potopili v vodo. In ponovili ciklus v 6 ura z novim ciklusom zamrzovanja. Tako. Pravkar se tudi v bistvu v inšpektoratu izvaja podobno testiranje, vendar bolj strokovno. Me prav zanima, kaj bojo oni ugotovili. Gledam. Lajično mišljenje, zakaj ta material poka, zakaj pa peščenjak ne poka, zato ker peščenjak ne vsebuje tako finih glinenih delcev. Tale pa vsebuje ogromno finih delcev, sposobnost teh finih glinastih delcev pa je, da ima izredno moč absorbiranja vlage na sebe. In ko oni potegnejo vlage in zapolnijo te pore in mikropore, in ko potem material zamrznemo, voda, ko se zamrzne, se njena prostornina poveča nekje za 10% in potem material zato počne.